Peter, zdravo, sva v Piranu in povej, zakaj kandidiraš tukaj? Kandidiram zato, ker gledam na Piran skozi oči turista, skozi oči popotnika, ki pride v naš kraj in vidi, kako lepo je pri nas, in jaz si želim to tako tudi ohraniti, ne. Predvsem si želim, da naša mladina ne bi odhajala, da bi se posvečali bolj neki stanovanjski politiki, trajnostnemu razvoju, trajnostnemu turizmu. Nasploh recimo ohranjanju neke kakovosti bivanja, ki smo jo dosegli, ampak v resnici pa počasi izginja. Ti si seveda domačin, Pirančan, celo življenje delaš v turizmu, si tudi velik popotnik, ampak mogoče ljudje pa ne vedo, da si dejansko tudi solinar in znaš tradicionalno pridelovati sol. Tako je, moji starši, se pravi strani moje mame pa moj dedek, oni so bili zaposleni v solinah, so delali še prav v Fontanidžah, moja teta je celo tam bila najmlajša solinarka, ki je imela svoj fond. Jaz sem pa v 90-ih, konec 90-ih začel delati v muzeju, kar pomeni, da sem vešč v tradicionalnem solinarstvu, znam in tradicionalno pobiranje soli in, bomo rekli, tudi bolj moderno na leri. Super, neverjetno, res pomembna veščina, tudi sploh v teh časih, ko izginja zaradi podnebnih sprememb, konec koncev tudi naše prelepo okolje. In povej mi, kaj se ti zdi prva stvar, ki jo moramo spremeniti po volitvah? Zagotovo stanovanjsko politiko treba še zmeraj nadaljevati. Spreminjali pravzaprav, kar se tiče Levice, ne bi nič. Se mi zdi, da gremo v pravo smer, moramo pa v bistvu delati naprej, ne. Zdaj, podnebne spremembe treba začeti malo bolj resno naslavljati, ne. Piran je pod velikim pritiskom. Več smeti proizvedemo kot drugod, seveda ne domačini, ampak to je turizem. Zdaj, poplave so velik problem ne samo za Pirančane kot meščane Pirana, ki jih je sicer vedno manj, ampak tudi recimo za okoliške kmete, imajo res težave s poplavami, sušami. To je treba nekako nasloviti in pomagati ljudem z mesta in podeželja, da lahko nadaljujejo s stvarmi, ki so jih počeli že prej, ampak recimo, da ustvarijo bodočnost tudi za njihove sinove in bodoče rodove nasploh. Hvala, Peter, in pa srečno na volitvah.